Dober dan in lepo pozdravljeni. Spoštovani gostje, gospe in gospodje, na današnjem odprtju filatelistične razstave, kjer rastejo najlepše rožice, in uradnem izidu jubilejne poštne znamke o 25-letnici samostojnosti naše države. Med nami pozdravljamo visoke goste. Predsednika Državnega zbora Republike Slovenije, dr. Milana Brgleza, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, Mitjo Bervarja, generalnega direktorja Pošte Slovenije, magistra Borisa Novaka, predsednika Filatelistične zveze Slovenije, profesorja dr. Petra Suhadolca, ter vse vaše ekscelence, ambasadorje. Četrt stoletja mineva, odkar smo se Slovenci kot narod soglasno odločili za samostojno pot v prihodnost. Odkar smo naredili pomemben prvi korak v prej komaj sluteni viziji lastne države, ter s tem izkazali svojo zrelost, a predvsem zavest ter ljubezen do domovine in doma. Cvetje je od nekdaj obeleževalo lepe in pomembne trenutke v življenju Slovencev. Upoštevajoč izjemno biotsko raznovrstnost naše dežele, je tematika cvetja Slovenije na razstavi znamk avtorja Toneta Petka o prihajajočem 25-letnem rojstnem dnevu naše države še posebej pomenljiva. Na njej si bomo lahko ogledali vse znamke, več kot 100 jih je bilo izdanih od osamosvojitve do danes na temo cvetja pri Pošti Slovenije. Poleg tega pa še male pole, ovitke prvega dne, ilustrirane dopisnice in tematske poštne žige, kot tudi znamke, na katerih so upodobljene čebele, čmrlji in vinska trta. Izbor znamk pa bogati tudi pester nabor nefilatelističnih tematskih vsebin in zanimivosti. Ob letošnjem jubileju samostojne Slovenije je Pošta Slovenije izdala tudi posebno priložnostno znamko, ki je sestavni del razstave. Jubilejni znamki iz prvega in letošnjega 25. leta samostojnosti povezuje močna sporočilnost dveh najmogočnejših simbolov Slovenije v zadnjih stoletjih, lipe in letos Triglava. In če je znamka pregovorno najmanjši ambasador države, je še kako primerno, da se bo Slovenija ob svojem jubileju tukaj v predverju dvorane Državnega sveta obiskovalkam in obiskovalcem tja do 1. julija predstavljala v najlepši cvetlični podobi svojih naravnih bogastev in izobilja. Spoštovani, kot prvega vabim k besedi našega gostitelja danes, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije, Mitjo Bervarja. Prosim. Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni visoki gostje, predsednik Državnega zbora, dr. Milan Brglez, spoštovani direktor Pošte Slovenije, magister Boris Novak, podpredsednik Državnega zbora Primož Hajnc, podpredsednik Državnega sveta Branko Šumenjak, predsednik Filatelistične zveze dr. Peter Suhadolc, prav lep pozdrav avtorju razstave gospodu Tonetu Petku, predstavniki diplomatskega zbora, spoštovani državni svetniki, poslanci Državnega zbora, cenjeni ljubitelji filatelije in nastopajoči. Veliko veselje mi je, da vas lahko danes pozdravim na slovesni otvoritvi razstave, ki jo Državni svet, drugi dom slovenskega parlamenta, posveča 25. obletnici samostojnosti naše države. Ko smo razmišljali, kako primerno obeležiti pomemben četrtstoletni jubilej državnosti, smo pomislili na najmanjšega papirnatega ambasadorja, ki nas zvesto spremlja od samega začetka državnosti. Nikakor ni naključje, da je prva jubilejna znamka izdana ob prvi obletnici samostojnosti države leta 1992, ponazarja lipov cvet. Kot vemo, je bila lipa nadvse pomemben povezovalni element v prelomnih letih rojevanja države. Želel bi si, da bi tudi v Sloveniji današnjega dne našli element, ki bi nas znal povezati in združevati. Res je,
da praznujemo 25 let samostojnosti, a nažalost ne tudi enotnosti. Za vsako znamko stoji zgodba. Znamka je celovita zgodba o državi, o njenih ljudeh in lepotah, ki jih leta premore. Zato se naj ob tej priložnosti posebej zahvalim tudi predsedniku Republike Slovenije, gospodu Borutu Pahorju, ki je dal pobudo Pošti Slovenije za izdajo posebne priložnostne znamke ob 25. obletnici Republike Slovenije, ki je simbolom Triglava, ki je poleg lipovega lista in morja najmočnejši identifikacijski simbol naših državljanov. Današnja pregledna razstava pa je prvič v zgodovini države posvečena tematiki cvetja. To v svoji raznolikosti nosi veliko pozitivnih sporočil o življenju. V času drhtečega cvetja lip smo dočakali tudi rojstni dan naše državnosti. Takrat, na začetku so nam številni to pravico odrekali, a nam je, kljub vsem oviram in morda skepsi v mednarodnem prostoru, zaradi enotnosti, volje in vztrajnosti celotnega naroda, prodornosti slovenskih kulturnikov ter razumevanja novih in starih političnih sil za dani trenutek uspelo nekaj edinstvenega. V samo 3 letih od Majniške deklaracije leta 1989 smo prehodili pot rojevanja nove države, priznavanja mednarodne skupnosti do polnopravnega članstva v Organizaciji Združenih narodov maja leta 1992. 25 let pozneje, maja 2016, je morda pravi trenutek, da se znova opomnimo, da za uspešno pot v prihodnost potrebujemo jasne cilje. Cilje, ki bodo znova znali povezati in navdihniti vse dele družbe. Da bomo vsi skupaj, tisti, ki smo doživljali rojevanje nove države in še posebej mladi, videli to deželo kot deželo priložnosti. Spoštovani, k praznikom vselej sodi tudi cvetje. Zato ob tej razstavi doživimo razkošje cvetja, ki ga premore naša država. Ta lepota se je s poštnimi znamkami vseh 25 let samostojnosti neutrudno prenašala po domovini in tujini. Tudi z znamkami se je širil glas, da je med Alpami in Jadranom nastala nova, čudovita, cvetoča država, polna naravnih bogastev in ljudi, ki te danosti globoko spoštujejo. Zahvaljujem se vsem, ki ste sodelovali pri pripravi razstave, še posebej pa seveda gospodu avtorju Tonetu Petku za njegov velik trud. Vsem skupaj pa želim prijeten ogled razstave. Hvala. Hvala lepa gospodu Bervarju. Be
Občinski pevski zbor Trubaduri iz osnovne šole Primoža Trubarja Laško pod vodstvom zborovodkinje Mateje Škorja in ob spremljavi Dejana Jakšiča so nam zapeli Ne čakaj na maj, popevko iz zlatih časov te zvrsti, ko je bila poezija pomemben del njenega sporočila. In prav poezija nas je Slovence v tesni povezavi z ljubeznijo do domovine tudi skozi najtežje čase spremljala v našem hrepenenju po neodvisnosti in svobodi. Razstavo znamk ob 25. obletnici samostojnosti naše države bo z nekaj mislimi pospremil predsednik Filatelistične zveze Slovenije, profesor dr. Peter Suhadolc. Prijazno vabljeni. Spoštovani predsednik Državnega zbora, gospod Milan Brglez, spoštovani predsednik Državnega sveta, gospod Mirja Brvar, generalni direktor Pošte Slovenije, gospod Boris Novak, spoštovane ekscelence, spoštovano občinstvo in dragi gostje. Izdaja vrednotnic, tako znamk kot denarja, spada med prerogative države in je odraz njene suverenosti in neodvisnosti. Še posebej znamkami sporočamo celemu svetu, da obstajamo kot država. Zbiranje znamk in ostalega poštnega gradiva, posebej tistega vezanega na ozemlje Republike Slovenije, s katerim ohranjamo spomin na zgodovinska obdobja našega naroda, krepi tako našo kulturo kot naše domoljubje. Če smo na ozemlju današnje Republike Slovenije dobili prvo znamko 1. junija leta 1850, ko smo bili še sestavni del Avstro-Ogrskega cesarstva oziroma Avstrijskega cesarstva, pa je vsekakor bolj pomemben izid prvih slovenskih znamk 3. januarja 1919. Tedaj so išli znameniti verigari z napisom Država Slovencev, Hrvatov in Srbov. 26. junija 1991 pa smo dočakali izid prve znamke povsem naše osamosvojene slovenske države. Znamka je imela za motiv Plečnikov parlament, simbol slovenske demokracije in suverenosti. Danes, ob 25. obletnici državnosti, je v spomin na ta najpomembnejši dogodek v naši zgodovini izšla znamka, ki s pomočjo znane fotografije Joca Žnidaršiča, razvitja naše trobojnice na vrhu Triglava, ponazarja vrednote osamosvojiteljskega časa, pogum, odločnost in enotnost. Nadvse sem zadovoljen, da smo se v Komisiji za izdajo poštnih vrednotic pri Pošti Slovenije soglasno odločili za ta motiv, saj je Slovenija edina država, ki ima točno določeno goro, upodobljeno v grbu in zastavi. V počastitev tega jubileja je znani celjski filatelist gospod Tone Petek postavil tu na ogled razstavo, kjer rastejo najlepše rožice. Mislim, da vsi vemo, kje. V raju pod Triglavom. Vsem želim še mnogo užitkov pri ogledu te razstave, kot tudi pri zbiranju naših lepih slovenskih znamk. Hvala lepa.
hvala duetu Citer Neli in Karmen Zidar Kos za to izvrstno izvedbo skladbe Cvetoči lokvan Vilka in Slavka Avsenika. Cvetje v svoji raznolikosti nosi vrsto pozitivnih sporočil, ki so Slovencem blizu. Povezano je z naravo, zdravjem, mladostjo in radostjo. Cvetenje je obdobje najlepšega naravnega procesa rasti in razvoja. In več kot to, cvetenje je nadgradnja rasti, ki tudi v prenesenem smislu razcveta države in državotvornih vrednot pomeni nekaj izjemnega, trajnega in neprecenljivega. O svoji razstavi nam bo sedaj spregovoril njen avtor, gospod Tone Petek, rojen leta 1949, to ni skrivnost, kaj ne, se vse življenje ljubiteljsko posveča filateliji, svoje znanje pa v zadnjih letih prenaša predvsem na mlajše. Pomemben vidik njegovega delovanja je dvigovanje zavesti o pomenu znamk v javnosti. Vabljeni. Spoštovani častni gostje, spoštovane gospe in gospodje. V posebno čast in zadovoljstvo mi je, da sem lahko po 1000-letnih sanjah, po 25 letih samostojnosti ob tem jubileju pripravil naslovno razstavo. Odločitev za temo je bila enostavna. Cvetje pomeni začetek nečesa novega, lepega in je znanilec najlepšega časa v naravi. Slovenija je bogata s cvetjem in na slovenskih poštnih znamkah so cvetlice najpogostejši motiv. Razstava ponuja na ogled slovenske znamke, na katerih je prikazano cvetje. Ker pa cvetje in znamke niso radi sami, sem razstavo obogatil še z nekaterimi tematskimi nefilatelističnimi zanimivostmi. Razstava poleg znamk bogati še cvetje v drugih oblikah, ki so jih ustvarili mladi in manj mladi ustvarjalci. Med njimi tudi moj vnuk Luka. Slovenija je dežela mnogih zanimivosti, ponuja vsaj toliko priložnosti. Prepričan sem, da medne sodijo tudi slovenske znamke. Zato naj ob vsej slovesnosti dneva ta razstava pomeni tudi povabilo k zbiranju slovenskih znamk. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil številnim, ki so sodelovali v nefilatelističnem delu in omogočili na ta način obogatitev razstave. Državnemu svetu Republike Slovenije, gospe Marjeti Volasko in gospe Arjani Debeljak, Pošti Slovenije, Filatelistični zvezi Slovenije, Steklarni Rogaška Slatina, Zeliščni kmetiji Kalan, Šoli za hod in kulturno in vizualno umetnost Celje, gospe Štefki Kos Zidar, osnovnim šolam iz Celja, osnovni šoli Primoža Trubarja Laško, katere zbor smo poslušali in ga še bomo, posebej gospe Mateji Škorja in Ani Petek, dr. Vladimirju Ravniku, Rafaelu Počivašku, Prirodoslovnemu muzeju Slovenije Špeli Novak, fotosekciji Botaničnega društva Slovenije, gospe Mauri Ah, Martini Felicijan, Ivi Cizej, Vojko Rejcu, Matjažu Masnaku, Hinku Celestnini, Stanislavu Kocutarju, Ingrid Slapnik, našim glasbenicam, sestri Kos Zidar in še drugim. Znamke niso zgolj lističi, s katerimi plačujemo poštne storitve. Ljudje lahko povezujejo, kot nas povezuje današnja prireditev. Znamke so pa lahko tudi predmet obdarovanja. Zato, da ne ostajam pri zadnjih besedah, bom častnim gostom podaril nekaj prvih slovenskih znamk, to je verigarje. Če mi dovolite. Še enkrat hvala lepa za izkazano zaupanje in vse najboljše Slovenija. Keep on.
Karmen in Neli Zidar Kos sta na čudovitem slovenskem inštrumentu citrah z venčkom dekliških takole zaokrožili prvi del naše slovesnosti ob odprtju filatelistične razstave, ki rastejo najlepše rožice in uradnega izida jubilejne znamke o 25-letnici samostojnosti Slovenije. Torej, Pošta Slovenije je ob letošnjem jubileju naše države izdala jubilejno znamko, povečano prikazano tukaj na tem slikarskem stojalu, ki jo bo danes tudi uradno dala v promet. K besedi vabim generalnega direktorja Pošte Slovenije, magistra Borisa Novaka. Spoštovani predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, dr. Milan Brglez, spoštovani predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Mite Bervar, spoštovani predsednik Filatelistične zveze Slovenije, profesor dr. Peter Suhadolc in pa spoštovani avtor današnje razstave, gospod Tone Petek, drage dame in gospodje, vsi tisti, ki so danes za nami in seveda predstavljajo našo prihodnost, ter seveda dragi prijatelji znamk in filatelije. V veliko čast in seveda veselje mi je, da vas lahko v imenu Pošte Slovenije pozdravim na današnji slovesni otvoritvi filatelistične razstave na temo cvetja. Zagotovo se boste strinjali s trditvijo, da najlepše rožice rastejo v naravi, na travnikih, v parkih, vrtovih in kar morda tu in tam pozabimo, seveda tudi na slovenskih poštnih znamkah. Na teh majhnih umetninah boste lahko odkrili številne pisane barvite cvetice. In kar je še posebnost naših znamk, ta paleta barvitosti, pisanosti bo seveda ohranjala svojo lepoto skozi leta. Kot je bilo že danes poudarjeno, je Pošta Slovenije vse od osamosvojitve pa do danes izdala že več kot 100 znamk, na katerih je motiv bodisi cvetje ali vsaj del motiva predstavlja cvetje. Nekaj najlepšega, kar si seveda lahko predstavljamo. Gre tudi za tematiko, ki je izjemno priljubljena tako med tistimi, ki oblikujejo znamke, kot tudi med tistimi, ki znamke zbirajo, zbirate ali zbiramo. Verjamem, da boste te motive našli na znamkah številnih držav. Ampak tudi tako, kot je bilo že danes poudarjeno, znamke niso eden izmed najboljših promotorjev Slovenije v tujini, so tudi odlična priložnost za počastitev pomembnih obletnic. Zagotovo se strinjamo, da je obletnica, kot je 25. obletnica samostojnosti naše države, izjemna pomembna obletnica. Temu je posvečena tudi današnja priložnostna poštna znamka, katere podlaga je bila osamosvojitvena fotografija gospoda Joca Žnidaršiča in predstavlja ponosne, pogumne, navdušene Slovence na vrhu Triglava za prvo slovensko zastavo. Verjamem, da bo ta znamka našla svoje mesto v albumih ne samo zbirateljev, temveč tudi tistih, ki predstavljamo ponosne, zavedne Slovence, nismo filatelisti, nam pa seveda naša domovina veliko pomeni. Vsaka filatelistična razstava pomeni tudi izjemno promocijo lepot naše domovine v tujini, tudi našega cvetja. In ker za vsako filatelistično razstavo stoji ogromna količina filatelističnega materiala, marsikdo od nas morda ne ve, koliko ur, energije, potrpežljivosti, strokovnosti je potrebno vložiti, da nastane takšna razstava. Zato se seveda v imenu Pošte Slovenije, v svojem osebnem imenu, najverjetneje si drznem danes celo reči v imenu Slovencev, zahvaljujem za to pripravo, torej za pripravo te razstave. In pa seveda še posebej hvala gospod Tone Petek, veljate za enega najodličnejših in najaktivnejših filatelističnih promotorjev v naši državi. Na koncu, vsem ljubiteljem znamk in obiskovalcem današnje razstave želim res prijetne občutke. Drznem si celo trditi ali pa vas povabiti še vse tiste, morda še celo kakšnega govornika, ki še danes niste zbiratelji znamk, da stopite v ta skrivnostni in lep svet zbiranja znamk. In morda najpomembnejši del govora, vsem Slovencem ob koncu seveda želim prijetno praznovanje obletnice 25. letnice samostojnosti naše države. Najlepša hvala. Hvala lepa, gospod Novak, za te pomenljive besede in prosim, da se mi še enkrat pridružite. Namreč pred nami je slovesno odprtje te znamke in s tem tudi uradni izid jubilejne poštne znamke.
Semkaj v spredje vabim predsednika Državnega sveta, Mitijo Bervarja. Skupaj bosta tudi, pridružila se nam bo deklica iz zbora, Tjaša, bodo slovesno razkrili jubilejno znamko v 25. obletnici samostojnosti Republike Slovenije. Naj povem še to, da je pobudnik za izdajo znamke Urad predsednika Republike Slovenije. Kar izvolite. In s tem je jubilejna znamka s čudovitim motivom Triglava tudi uradno izšla. Iskrene čestitke tako Pošti Slovenije, kot seveda vsem Slovencem ob tej lepi priložnosti. In sedaj prosim generalnega direktorja Pošte Slovenije, da predsedniku Državnega sveta Miti Bervarju izroči spominski album z jubilejno znamko. Hkrati bo direktorica Šole za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje, gospa Štefanja Kos-Zidar, visokim gostom izročila šopke slovenskega cvetja. In sedaj vabim, da se nam tukaj v ospredju pridruži tudi predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, dr. Milan Brglez, ki bo prav tako prejel spominski album. Kot tudi predsednik Filatelistične zveze Slovenije, profesor dr. Peter Suhadolc. In seveda avtor razstave, gospod Tone Petek. Še nekaj trenutkov za fotografe, za zanamce. In seveda hvala lepa vsem. Spoštovani gostje, za konec te slovesnosti, kratke, vendar zelo lepe, nam bo mladinski pevski zbor Trubaduri zapel lepo slovensko Zvončki in trobentice. Zatem vas vse skupaj prisrčno vabim k ogledu filatelistične razstave tukaj zadaj, ki jo bodo skupaj z avtorjem razstave slavnostno odprli naši visoki gostje. Naj povem še to, da je v dvorani Državnega sveta tukaj na levi izpostavljeno okence Pošte Slovenije, kjer boste danes lahko opravili nakup jubilejne znamke, ter seveda, kar je za filateliste še posebej dragoceno, prejeli spremljajoči žig prvega dne. Zahvaljujem se vam za pozornost in vam želim lep in slavnosten dan še naprej.